do that now. Nahajamo se pred vhodom v slovensko društvo Melbourne, katero danes proslavlja 30-letnico svojega obstoja. Kakor vidite, je tale naš vhod nekako podoben našemu slovenskemu kozovcu, čeprav ni čisto kot kozovc, ampak saj približno so late postavljene tako, kot bili naši kozovci doma na Slovenskem. Takoj pri vhodu, kot vidite, smo postavili znamenje oziroma malo kapelico, katerih toliko vidite po slovenski pokrajini in po Sloveniji. To kapelico smo postavili v spomin vsem premrlim članom, Slovencem, kateri so karkoli pomagali za obstoj slovenstva v Melbourneu in pa tudi v Avstraliji. Vsako leto na dan mrtvih imamo pa spominsko svečanost v spomin mrtvih pred tem znamenjem. Sedaj bomo, kjer boste videli ostale prostore. Čez 500 ljudi na kosilu, in ni prostora, da bi biljardi stali zunaj. To je naš glavni vhod v jedinico in spodne prostore. Seveda se da priti tudi z notranje strani. Na gorne prostore v dvorano imamo pa še posebne vhode z vrha hriba, katere bodo videli pozneje. Danes predvsej zaposlene. Kot sem že pred omenil, imamo na kosilu ljudi iz Sidneja, Volongonga, Holborija, Geelonga in ostalih prijateljskih slovenskih društev iz Melbournea oziroma Victorije. Zdaj momentalno je jedinica popolnoma zasedena.